Luka Elsner, tekma v Celju in ja, lahko bi rekli pričakovano, glede na zadnje izide, znova nič proti nič. Četrtič zapored v Celju. Ja, zgodovina se ponavlja, tekme sigurno niso enake. No, vsekakor za nas je to pozitivni rezultat, tudi takšen rezultat, če samo piko vzamemo, sem si želel, da ne prejmemo zadetka, da malce stabiliziramo zadeve. Nekajkrat je bilo izredno vroče, malce smo podlegli paniki občasno v drugem polčasu, ampak ostaja neka kvaliteta, ki nam je pomagala, da ohranimo mrežo nedotaknjeno. Ne na zadnje je tudi Nejc opravil izredno delo. In tako da ne bomo se naslanjali preveč na vsebino, ki je bila v drugem polčasu, ki je bila zelo povprečna, neko paniko. Iz panike v paniko smo reagirali, nismo dali občutek neke zrelosti, še vedno tudi izredno malo žog zadržali, tako kot je treba. Je pa slika, ki smo prikazali v prvem polčasu, vsaj 30 minut v prvem polčasu, kjer smo pa zgledali tako, kot smo se pripravili. Dobro smo se branili, bili nevarni v prehodih, bili agresivni, oduzeli ogromno žog in počasi se razmerje moči v prvem polčasu tudi nam v prid obrnilo. Drugi polčas je bil pa problematičen, ampak ne glede na vse, vzeli smo piko, korak je v pravo smer, ker samozavest je bila na že pošteno načeta. Zdaj pa iz te baze, ki smo jo danes ustvarili, je pa potrebno nadgraditi in premagati Triglav v soboto. Nekako iz tekme v tekmo ugotavljamo, da ne uspete spraviti skupaj celotno tekmo. Po delčkih igrate dobro, tako kot si želite, večino tekme pa enostavno ne spravite skupaj tistega, kar bi hoteli. Vsekakor moramo vzeti zdaj v neko analizo, da moštvo, ki nastopa, je izredno mlado moštvo. Kar nekaj fantov imamo, ki so če ne mlajši od 20 let, vsaj tle nekje. In se pozna pri neki naivnosti, pri neki nestabilnosti in nekonstantnih iger skozi celotno srečanje in mogoče tudi v nekem ponavljanju tekem. Tako da neki objektivni razlogi obstajajo, zdaj pa to ne more iti v nedogled. Zdaj seveda iz napak se moramo učiti, vsaka šola nekaj stane. Mi smo svoje račune že pošteno plačali v zadnjem mesecu in je čas, da se mi kot ekipa spremenimo, to se bo pa zgodilo samo takrat, ko se bo vsak posameznik, ki zaostaja na tem mentalni pripravi, tudi spremenil. Soboto še Triglav, zadnje uvrščeno moštvo, prihaja v Domžale. Lepo bi bilo iti na odmor, na dolg zimski odmor s tremi točkami. Ne samo lepo, je nujno v tej naši situaciji, krvavo potrebujemo tri pike. Ne zaradi nekega priključka v vrh, zato ker smo zaenkrat še kar daleč in nas čaka mučna pot pri tem vzponu, ampak danes smo neko malo stopničko premaknili, potrebno je pa zdaj en daljši korak narediti in stanje ekipe in način, na katerega se bomo pripravljali za Triglav, bo nikakor ne bo dopuščal neko razmišljanje o nekem dopustu. In glave morajo biti izredno skoncentrirane na to zadnjo srečanje, ker ne pride nič drugega v poštev, kot pa da na domačem igrišču zmagamo. Najlepša hvala, srečno.